Me siento muy emocionada porque aprendí a ver a través de los sentimientos. Todos estos niños me han enseñado a sentir, a vivir, a amar a través de todo nuestro cuerpo. Y eso es algo que solo ellos y yo lo sabemos, porque no toda la gente tiene esa sensibilidad de poder expresar tantas cosas y de darle gracias a la vida por tantas cosas que tenemos. Gospa Leticia nas je danes obiskala. Medtem ko je ravnatelj pojasnjeval, kako poteka pouk slepih, nad katerim je bila Leticia navdušena, je učenka ugotovila, da ima njena Esmeralda umetne nohte. In zapela in... Si pregledala, kakšen prsten je, ne? Lep. A lahko? Lahko. Tako modro, ja. Sonček je zdaj, čudovito. Viš, lesino pa zdaj kratke. Na lakirane? Aha. Esmeralda, amor. Esmeralda, amor. Vabilo za pogovor z nami v našem studiu. In zato, dame in gospodje, z nami danes Leticia Calderon Esmeralda! Hello, Slovenia! Hi! Hola! Hello, Slovenia! Thank you! Po snemanju oddaje Esmeralda med nami je Leticia skupaj s 6 nagrajenci odšla na večerjo. Na tako večerjo s svojimi oboževalci bi težko prišla še kakšna slovenska zvezda. Leticia pa je bila navdušena. Za njo so bili tisti večer najpomembnejši nagrajenci, s katerimi je večerjala. Odkrito in preprosto je z njimi kramljala in najstarejši nagrajenki, ki je ravno praznovala svoj rojstni dan, posebej nazdravila. Gospa je kasneje povedala, da je bil to njen najlepši rojstni dan. Druga gospa pa je vse skupaj komentirala takole. Ja, presenečena sem. Predvsem. Ja. To je tok naenkrat je tu prišel, da še zdaj skor ne morem verjeti, res. Tretji dan obiska v Sloveniji je sprejela povabilo na Bled. Običajno hladni Gorenci so se zbrali že pred vilo Bled in ji pripravili topel sprejem. Najprej šopkom planik. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Na Bledu je ob našem prihodu rosilo. Meglice pa so se že začele dvigati, kar je v gorah znak, da bo vreme lepše. Leticia je že v Mehiki preučila knjigo o Sloveniji in na internetu izbrskala prav vse podatke o nas. Že ko je prispela, nam je zaupala svoji največji želji. 3-krat pozvoniti v cerkvici sredi Blejskega jezera in videti Postojnsko jamo. Ko je zagledala jezero, je svojega dragega objela in mu prišepnila, kaj si bo zaželela. Uživala je v vožnji spletno, med vožnjo pa je izvedala vse o Bledu in njegovi zgodovini. Markos, njen mož, in Alejandro, njen menedžer, sta bila očarana. Leticia ni vedela, kam naj pogleda. Vse pa vsod lepota. In kot bi narava zaznala pobožno željo Leticie Calderon, so se oblaki začeli razgubljati. Odprl se je pogled na Blejski grad, na okoliške gore. Ko smo prispeli na Blejski otok, je Leticia najprej poskrbela, da je bil fotoaparat v pravih rokah. Nato pa si je sezula sandale in bosa stopala proti cerkvi. Zdaj pa kjeri?
Pobožno je zrla v nebo in se spraševala, bo sonce pokukalo? Tudi če ne, svetloba je že boljša in vsaj fotografije bodo lepe, se je to lažila. Z možem sta izkoristila prav vsako priložnost za fotografiranje, saj so jima prijatelji in sorodniki zabičali naj vse zabeležita. Morda se bodo kasneje tudi oni odločili za turistični obisk naše deželice. In zabeležila sta tudi tisto, česar sta si najbolj zaželela – zvonenja. Leticia je kot prava vernica tudi prižgala svečico in se pokrižala. Povedala nam je, da sicer ne hodi redno v cerkev, je pa zelo verna. Je tudi mnenja, da za vero človek ne potrebuje veliko. Ona sama ima Marijin kip doma in moli kar v svoji hiši. Njena hiša, pravi, je zanjo sveta, saj je morala dolga leta delati, da je zaslužila dovolj in si jo kupila. V njej, pravi, je toliko njej dragih stvari, ki jo dajajo pozitivno energijo in iz katerih črpa moč. Kot večina Mehičanov je tudi Leticia vraževerna in po zvonenju je izkoristila priložnost in vrgla kovance v Blejsko jezero. Vraživerno se je tudi zazrla v nebo, na katerem se je takoj, ko je stopila iz cerkvice, pokazalo sonce. Sonce tudi Leticiji daje moč in večina nakita, ki ga nosi, je v podobi sonca. Sonce je izkoristila tudi za fotografiranje. Malo riva. Najste vi to malo. No, ves kaj se kontigo, ja. V trenutku, ko se je vračala z otoka, si je verjetno zaželela, da bi bili z njo tudi bratje in starši. Še posebej pa si je zaželela, da bi bila z njo nečaka, ki jo obožuje. Komaj čaka, da bo tudi sama imela otroke, ki bodo življenje še bolj zapolnili. Sicer pa je pri Leticiji doma že tako pestro. Vsako sredo, ko si starši, vsakokrat, ko se od kje vrne, se dobi s prijateljicami in doma jo vedno čakata njena najboljša prijatelja, dva psa, Lesi in Rottweiler. In zato se je Rottweilerja, ki se je sprehajal v Blejskem jezeru, še bolj razveselila. Aj, krivini sta. Merki ima, na te vpreč je bil za... Ja, na vpreč? Ja. Aj, si. Si gusta? It's beautiful. Zadem. To je rekla tudi, ko so jo vprašali, če je bil otok všeč. Ob naslednjem presenečenju pa je izjavila samo... Oh, beautiful. Aj, se bom namaz Marko tu. Wow. Yes, Marko, mi mor! Zopet je klicala Marka. Marko, njen mož, se je ves čas izgubljal. Veliko je imel opraviti s fotografiranjem lepe narave, zanimivih ljudi, lepih deklet. No, stavek, ki ga je spremljevalna ekipa na koncu proglasila za stavek njenega obiska, je bil, kje je Marko? In prispela je na Gadafjevo ploščad. Blejci, vajeni prihodov pokojnega Tita, so Leticiji pripravili najbolj profesionalen sprejem, kar jih je doživela. Prispela je v hladno garažo. Se z dvigalom povzpela na ploščad, kjer so jo ljudje mirno in prisrčno pričakali. Posebej je bila vesela pozdrava predstavnice najmlajših oboževalcev in oboževalk. Vse zbrane pa je večkrat nagovorila. Leticia je ganjeno zrla na Gadafjevo ploščad, ki je bila prepolna oboževalcev in oboževalk. Bilo je ogromno mladih, ki so med navdušenjem in jokom skušali premakniti varnostnike ter priti do ljubljene Leticije. Leticijo je na odru skrbelo, kar naprej je spraševala, če je poskrbljeno za ljudi.
da se ne bi komu kaj zgodilo. Utrujeni obrazi starejših so pričali o tem, da tega niso vajeni, a so vseeno vztrajali. Morda bodo dobili njeno fotografijo, pa podpis. Če pa tega ne, bodo vsaj zapeli skupaj z njo. In so. S tem je Leticia nameravala zaključiti svoj nastop, pa si je premislila in vseeno še naprej podpisovala fotografije. Toda čas je bil neusmiljen in treba se je bilo vrniti. Nekateri so jo uspeli izpuliti zadnji podpis, drugi so jo še zadnjič pogledali, enim pa je bilo težko. Medtem, ko si je Leticia odpočila, se nastavila fotografskemu objektivu, je v centru Maribora vrelo. Staro in mlado se je zgrinjalo v siti in čakalo ljubljeno Leticijo Calderon Esmeraldo. Množica jo je pričakala pred poslovnim centrom in se zgrnila na njo. Šest varnostnikov, mož in menedžer jo je komaj ubranilo pred oboževalci, ki sicer niso hoteli nič hudega. A v želji videti, fotografirati, poljubiti ali pa se samo dotakniti Esmeralde, so jo skoraj pohodili. Leticia je po vsem burnem dogajanju izjavila, da ji je bilo zanimivo. Tako kot ji je zanimivo, ko kočljive scene snima brez kaskaderjev. V napetih situacijah celo uživa. Napeto ni bilo samo na poti do dvigala. Pritisk je vsem, ki so bili v dvigalu, narasel, ko se dvigalo ni hotelo premakniti. O pritisku nanj čisto vseh strani je preprosto odpovedalo. Leticia je kljub temu, da je bil zrak slab in da jo je bilo strah, pozdravljala zbrane. Čakanje pred dvigalom na dodatno okrepitev z varnostniki je ni spravilo stira, pa tudi gneča, preden je prišla do balkona, ne. Rekla je, da se je počutila kot v svoji prvi uspešni noveli La Indomable, neukrotljiva, ko se je odločila prizor utapljanja izvesti sama. Ker pa ni bila vajena igrati takih prizorov, se je zares skoraj da utopila. Ko jo je igralec rešil, so morali poklicati zdravniško pomoč. V Mariboru niti približno ni bilo tako hudo, je pa bilo ravno tako razburljivo. Sploh za ekipo, ki jo je spremljala, ki je bila brez varnostnikov prepuščena navdušeni množici. K sreči je bil kamerman visok in močan, ter navajen takih množic, tako da lahko gledate tudi bližnje posnetke. Thank you.